Spoštovano občinstvo, dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, lep pozdrav še z komentatorskega mesta v Ljudskem vrtu. Ja, pred nami je predzadnja tekma 16. kroga prve lige Telemach, ki nam prinaša izjemno zanimiv štajerski derbi med Mariborom in Celjem. Žinič. Slabo Žinič iz avta, pa potem z nekaj sreče Repas do žoge. Še vedno Repas, to je priložnost za Maribor. Dola žoga mimo vrat, kar naenkrat se je znašel Jan Repas. Zdaj se odpira nekaj prostora Mariboru. Kolar že čaka na podajo v kazenskem prostoru. Tu je Kolar, pa še enkrat Božič. Božič, nov predložek, Sudan je skušal priti do skoka na tleh Milič in prekršek zdaj Sudanja. Rucev, to zna biti nevarno, Edmilson je tam povsem sam na levi strani, opazil ga je Rus tudi dol, natančna podaja za Brazilca, Edmilson za Bukovnik, tu je priložnost, toda slab zaključek Bobičanca. Podaja Lamija, priložnost za Pruceva, ki se je odločil za strel, kar naenkrat so Celjani. A zdaj Celjani dovzete žoge, priložnost in žoga je v mreži za Bukovnik, 1-0. Celjani vodijo torej v 70. minuti. Nogometaši Maribora so obstali in zdaj pogledujejo tudi proti sodnikov. Mislim, da ni šlo nič spornega, da je za Bukovnik dobil duel z mladim Lorberjem in obrestoval se je Celju ta visok pritisk na zadnjo linijo, malo tudi neodgovorno strani Juga, da je odigral tako žogo, oziroma Watson tako žogo do mladega Lorberja in enostavno dober duel za Bukovnika in imeniten zadetek. Slaba podaja, tu je največji krivec zlasti Watson, dovolj agresiven za Bukovnik, ki je prišel do žoge in jo pospravil v domačo mrežo, torej Celjani vodijo. Čanec, močan na žogi, kot smo vajeni, je Tulka podaja v sredino, vratnica! Ostaja pri vodstvu Celjanov z 1-0, toda nevarnosti za Maribor še ni konec. Bajde je zadel vratnico. Ante Šimundža, poraz doma tesno na štajerskem derbiju v izjemno izenačeni tekmi, v kateri se je zdelo, je Mariboru pripadal prvi polčas, Celju pa drugi. Kar je tukaj zelo pomembno je, da sem jaz ta, ki ne želim, da smo igrali dobro pa izgubili. To je prva zadeva, dejstvo je, da smo igrali dobro. Dejstvo je, da se nam je pred tekmo zgodila neprijetna situacija s Pihlerom, da se nam je v začetku druge polčasa zgodila neprijetna situacija z Vrletom. Enostavno to so stvari, ki so del nogometa. Mi pa ni všeč reakcija igralcev, ki so prišli noter, reakcija igralcev v težavah, ki smo se znajdli. Enostavno zato je tudi drugi polčas bil njihov, pod narekovaji, plus tega, da smo imeli mi tudi priložnosti. Tako kot oni, ampak dejstvo je, da bi se tekma verjetno odpeljala ali pa bila pod kontrolo, če bi imeli to zadevo, ki se nam je združila skozi samo tekmo. Na zadnjih dveh tekmah niste bili najbolj zadovoljni z vstopom, hitro ste prejeli gol, danes pa od prve minute zelo silovito prihajali ste v priložnosti, pa niste zadevali. Vse ste povedali. V drugem polčasu sta kar lep del istočasno igrala tudi Sudan in Iličić. Kako vidite njuno sodelovanje? To sta recimo temu oba igralca s potezo več. Sta s potezo več, dejstvo pa je, da sta ta igralca, ki lahko prineseta nekaj drugega. Danes nismo bili glih na vsi na najboljšem nivoju, kar se tiče v samem zaključku napada. Po drugi strani pa želja, energija je zelo potrebna in verjamem in upam, da bo ta za tekmami, oziroma za trening, ki bo prihajala na višji nivo in potem tudi
bila ključna igralca. Za konec morda samo še vprašanje o Blažu Vrhovcu, morda veste, kakšno je stanje? Šel je na slike, tako da čakam informacije za nekaj. Najlepša hvala. Hvala. Damir Krznar, čestitke za trdo prigarano zmago na štajerskem derbiju. Nekako se je zdelo, da kar podobna tekma kot tista proti Olimpiji pred tednom dni. Tam ste bili prekratki, danes ste vi tisti, ki se veselite. Da, evo tako vam se to okrene, a mislim da smo možda čak i protiv Olimpije izgledali bolje ako gledamo cijelu utakmicu, ali ok, izuzetno bitna utakmica, pa samo ta bit utakmica je možda malo iskratila kreaciju. Pomogao je tu Maribor koji je prvo po vrijeme nam izuzetno dobro uzeo prostor, bili su dosta plitko, nismo uspjeli naći igrača u međuzoni, a kada to ne nalazite onda je teže, nismo dobili niti tražili dubinu, što je jedino rješenje kad već protivnik igra tako. Uspjeli smo to iskorigirati na poluvremenu i drugo poluvrijeme je zaista jako dobro. Mark Zabukovnik je bil odkrit, nikakor ni bil zadovoljen s prvim polčasom. Delite to mnenje? Da, i to sam im rekao u slačionici. Da, bili smo, možda je to jedno od loših prvih poluvremena. Vseeno pa je zaupal, da je Maribor pravzaprav prejel zadetek po nekem vašem nasvetu. Je, znali smo da je Maribor izuzetno dobar, možda i najbolji u ligi u build-upu, izuzetno su superiorni i hrabri u svemu tome i rekao sam da vrijedi riskirati napast tog igrača, pokušati uzeti loptu nekad i na pamet. Cijelo vrijeme se vidjelo da to tražimo, kasnili smo i evo u tom trenutku Mark je da baš došao na vrijeme, malo na pamet, ali rizik se isplatio. Tam nekje v 50. 55. minuti je Milić odšel iz igre, pa ste poizkusili tudi ta premik Karničnika na levi bočni položaj, pa Zec desno. Je to nekaj, recimo temu, bolj ad hoc, zgolj začasno rešitev ali tudi na dolgi rok? Ne, to je jedna naša ideja, di praktički onda i kad otvaramo sa triom Karničnika koji nam ne treba na širokom prostoru, ima izuzetnu sposobnost ulaska na svoju desnu nogu sa lijeve strane u sredinu, gdje dobimo onda prevlast u sredini, tako da i to je funkcioniralo kako tako, mada je moglo i bolje, ali kažem, dobili smo strukturu u gradnji napada, što nam je bilo bitno s tim. Mariborski trener je dejal, da ni bil zadovoljen z reakcijo igralcev, ki so vstopili. Pri vas je verjetno ravno obratno, sploh Tamar Svetlin s svojo hitrostjo. Da, praktički moram vam priznati da mi je dvojba Popović ili Tamar bila do jučer. Vagali smo tu, čak smo ih i kroz zadnji trening mijenjali, tražili, odlučili smo se za Popovića, ali sam bio izuzetno komotan i miran znajući da kad Tamar uđe da će donijeti svoje. On je zaista naš stožerni igrač i nikad ne dijelim igrače na 10, 15, 19, nego zaista nije floskula, najbitniji su mi 12, 13, 14. Znači ona trojica, petorica koji ulaze, oni vam mogu preokrenuti utakmicu. Gro utakmica je u egalu dok ne napravite tih prvih par rošada i onda su ti igrači jako bitni. Najlepša hvala. Hvala vam. Poraz na štajerskem derbiju tesno z 1-0. Dobro ste odprli tekmo, prihajali v priložnosti. Celjani so v drugem polčasu svoje izkoristili, vi v prvem delu preprosto ne. Kako ste videli tole tekmo? Dobro smo igrali, šteta što smo izgubili, ali imali smo i mi naše šanse koje nismo iskoristili i to na kraju jedan gol bio dovoljno da odluči utakmicu. V prejšnjih tekmah niste najbolje začeli. Hitro ste prejeli gol proti Rogaški, tudi proti Domžalam. Danes je to izgledalo ravno obratno. Dobro ste začeli, pa iz minute v minuto padali. A dobro, novi trener je došao, nove planove, novi sistem igre igramo, tako da pokušamo to što prije da prenesemo to što nam šef govori da radimo, tako da mislim da će biti bolje u budućnosti. Prihaja reprezentančni premor, verjetno dobrodošel, da se recimo zacelijo rane, pa nekako pogleda tudi vnaprej v december, še nekaj tekem je ostalo do konca tega spomladanskega dela. Da, idemo sad, imamo kup, sljedeću utakmicu, na to se prvo fokusiramo, pa onda gledamo dalje na sljedeću utakmicu. Najlepša hvala. Mark Zabukovnik, junak štajerskega derbija z golom, čestitke najprej za zadetek, pa na to seveda za 3 točke za zmago. Kako ste videli tale dvoboj danes v Ljudskem vrtu? Hvala za čestitko. V bistvu prvi počas mislim da smo odigrali zelo slabo, eden naših najslabših prvih počasov. Nismo razvili naše igre, prehitro smo zgubljali žoge, po drugi strani smo pa Mariboru puščali preveč prostora in ampak potem drugi počas smo stopili na žogo, postali smo bolj kombinatorni, v bistvu tudi zadetek smo dosegali na sveta trenerja pred tekmo, tako da na koncu derbi se zmaguje, tako da to je najbolj važno. Nam lahko zaupate ta nasvet? Ja, lahko, mislim. Nasvet je bil, da Maribor
rad igra od golmana preko veznih igralcev in da moramo biti agresivni. Tako da vsako priložnost sem poskušal izkoristiti in ena je bila dovolj. Tako da Kot ste omenili, ravno ta agresivnost je morda manjkala v prvem polčasu, na tisti tekmi proti Olimpiji je ni bilo v drugem delu, danes pa ravno obratno. ja, na koncu je najbolj važno, da smo tekmo zmagali, sploh glede na to, da smo prejšnjo proti Olimpiji izgubili, da smo v bistvu tudi zadnjo tekmo pred reprezentančnim premorom zmagali in zdaj gremo lahko bolj sproščeno v pauzo in potem zadnjih 4-5 tekem, koliko je do konca prvega dela. Poleg seveda 3 točk pa nova ničla v obrambi ostajate najboljša obrambna ekipa v ligi. Ja, definitivno, v bistvu obramba dobiva prvenstva, napad dobiva tekme, tako da clean sheet zelo pomemben. Najlepše hvala. Hvala.